Dobrodošli v novicah. Bližajo se volitve poslank in poslancev v Evropski parlament, na katerih bomo v nedeljo izvolili 9 poslancev in odločili o 4 referendumskih vprašanjih. Ob 7. uri se bodo tako po Sloveniji odprla vrata 2981 volišč. Prvič bo na isti dan potekalo 5 glasovanj. Po obsegu gre za največje volitve do sedaj. Zgolj za glasovnice enega referenduma je potrebnih 8 ton papirja. Zdaj, kaj je treba ob tem omeniti, je to, kar se ves čas poudarja, preferenčni glas pri volitvah v Evropski parlament. Tukaj ne podarim pravzaprav samo to, da preferenčni glas ni obvezen. To je bilo že večkrat jasno povedano, pa naj bo še enkrat. Če pa je že preferenčni glas podan, pa seveda mora biti dan za kandidata oziroma kandidatko na listi, ki jo je volilec obkrožil. Če je seveda obkrožena ena lista in preferenčni glas dan kandidatu ali kandidatki na drugi listi, seveda ta preferenčni glas ni veljaven. Zdaj, v Republiki Sloveniji lahko glasujejo tudi državljani in državljanke drugih držav iz Evropske unije. Seveda je ob tem predviden poseben postopek, kjer se izbriše iz evidence volilne pravice v svoji matični državi in potem upiše v naš volilni imenik. Pogoj je jasno, da ima tak državljan začasno ali stalno prebivališče v Republiki Sloveniji. Enako velja za naše državljane v tujini, lahko glasujejo v tujini, ampak je predtem izbrisan iz našega volilnega imenika, zato da ne pride do dvojnega glasovanja. Seveda posebna novost zaradi spremembe 7. člena zakona o volitvah v državni zbor. Odpravljena je namreč omejitev volilne pravice osebam, ki so zaradi intelektualnih in psihosocialnih ovir postavljene pod skrbništvo. Tukaj je Ministrstvo za notranje zadeve evidence že popravilo, vpisani so v evidenco volilne pravice in so vsi v volilnih imenikih. Gre za 4424 oseb, to je podatek iz prejšnjega tedna, ki, kar je zelo pomembno, lahko glasujejo s pomočniki, ki pač na ustrezen način ugotovijo voljo take osebe in mu potem pomagajo pri glasovanju. Za vse tiste, ki na dan volitev ne bodo utegnili na volišče ali želijo svojo državljansko dolžnost izpolniti čim prej, lahko glasujejo predčasno. In sicer jutri, v torek, sredo in četrtek. Volišča bodo odprta od 7. do 19. ure, tako kot tudi na dan volitev. Predhodna najava ni potrebna. Pri tem velja poudariti, da zunaj svojega volilnega okraja ni mogoče predčasno glasovati. Kot je v navadi, za predčasno glasovanje niso odprta vsa volišča, ampak praviloma eno volišče na volilni okraj. Zadnja Parsifalova anketa kaže, da bi med tistimi, ki se bodo zagotovo udeležili volitev, največ ljudi podprlo stranko SDS, 20,9%, sledi Gibanje Svoboda, 11,2%, NSI 7,6%, SD 6%. Med listami, ki imajo možnosti dobiti evropskega poslanca, sta še Vesna 4,5% in SLS 4,1%. Naslednjih volitev v Evropski parlament se bo zagotovo udeležilo 45,6% anketirancev. Nekakor se jih ne bo udeležilo 14,1% anketirancev. Zadnja afera Golobovega represivnega aparata, ko je nad mediji Nova24TV poslal policijo, je dodobra mobilizirala desno-sredinsko volilno telo, kar se odraža na prepričljivi podpori največji opozicijski stranki, medtem ko se glasovi na levici delijo med Gibanjem Svobodo, SD in Vesno. Pri ostalih strankah na levici vidnih možnosti za izvolitev ni zaznati. Največja opozicijska stranka SDS bo danes predlagala posvetovalni referendum o priznanju Palestine. V opozicijskih SDS in NSI so do predloga o priznanju Palestine kritični, češ da gre za predvolilno potezo pred evropskimi volitvami. V SDS so napovedali, da bodo glasovali proti, v NSI pa predloga o priznanju Palestine ne bodo podprli, a mu tudi ne bodo nasprotovali.
Možnost za vložitev predloga za posvetovalni referendum imajo sicer do torkovega glasovanja na seji državnega zbora. Da bi SDS predlogom uspela, ne gre pričakovati, bi pa odložila končno odločanje o priznanju Palestine. Predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič je možnost predloga za posvetovalni referendum v četrtek omenila med manevri, ki bi se jih lahko posluževali tisti, ki jim sklep vlade ni pogodu. Po njenih besedah bi s tem odločanje odložili za 30 dni. Svet Radiotelevizije Slovenija se bo danes seznanil z odstopom predsednika uprave RTV Slovenija Zvezdana Martića, ki je bil, ko je manjšina ustavnih sodnikov lani preglasovala večino in dovolila čistke še pred presojo ustavnosti, najprej imenovan za vršilca dolžnosti direktorja RTV Slovenija, da bi še bolj ekspresno, kot je to določal sporni zakon, odstavili direktorja televizije Uroša Urbanijo. K sklicu seje je priloženo soglasje Natalije Gorščak za prevzem te funkcije. Gorščakovo je, ko je dosegel upokojitev Ljerke Bizil in doživel polom s Katjo Šeruga, za katero ni glasovala večina svetnikov, za direktorico televizije v preteklosti postavil takratni generalni direktor Igor Kadunc. Poglejmo še vreme. Na vreme pri nas vpliva odcepljeno višinsko jedro hladnega zraka, ki se čez Slovenijo, severni Jadran in zahodni Balkan pomika proti srednji in vzhodni Evropi. Danes bo večinoma oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami in nevihtami. Več o vremenski napovedi. Danes bo pretežno oblačno s pogostimi krajevnimi padavinami, ki se bodo sredi dneva okrepile. Vmes se bodo pojavljale nevihte s krajevnimi nalivi. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 20 na Primorskem do 23 stopinj. Padavine bodo po noči slabele in proti jutru ponehale. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo krajevne plohe in nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14, najvišje dnevne od 20 do 25 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat. Zvajmo zopet ob 16. uri. Do takrat pa nasvidenje.